Maja živjo. Živjo. Delaš za Sun Warrior. Ja, delam za Sun Warrior. In se dobro spoznaš na zdravo prehrano in podobno. In verjetno se pač srečevala z različnimi svetovalci za zdravo življenje, zdravo prehrano. Tako je. Sama sicer precej vem o zdravi prehrani, ampak ko se znajdemo v neki situaciji, kjer sami potrebujemo pomoč, ponavadi poiščemo tudi kakšnega drugega svetovalca. Tako da meni osebno je najbolj pomagala pri mojih težavah, ko sem jih imela lansko leto, Jelena Dimitrijevič, Kalčkova svetovalka, kateri neizmerno zaupam in res mi je pomagala, tako da bi priporočala vsako. Čem te je pripričala? Z njeno suverenostjo, znanjem, predvsem to, da resnično ve, kaj dela in da dela s srcem in želi pomagati ljudem, predvsem pa se z vsakim posameznikom posvetuje konkretno v zvezi z njegovimi težavami, ki jih imajo, tako da v bistvu z njeno suverenostjo, ker pač to, kar dela, tudi je. Torej Jelena ve. Seveda Jelena ve. Hvala lepa. Hvala enako.